Zbron silne ure odzvanja. Ga slišite? Kliče nas iz preteklosti, iz poezije Kocbeka, Kosovela, Kajuha. Kliče nas iz zelenih poljan, iz gozdov, kraških jam in briških gričev. Kliče nas skozi čutečnost humanističnih mislecev, čudežne zgodbe pripovedovalcev, čudovite glasove in ritme glasbenikov, znanilcev lepote srca in duha. Festival Sanje na Krasu in v Medani od 23. do 26. junija. Tukaj živimo v vesoljnih merah.